Danes so rast proti Lešanom, očitno je energije, tiste prave vaše ekipi zmanjkalo. Kaj se zgodilo? Teško bi gotovilo kaj se zgodilo. Res, da smo odigrali bez kakšne koli energije, brez nekega žara in tekmi praktično smo bili že v drugi četvrtini, ko smo dojeli 34 točk. Ni bilo obrambe, ni bilo skoka. In niti v enem trenutku nismo imeli pet igralcev na igrišču. Vedno je nekdo bil izgubljen. Tudi v fazi igre, ko začeli druge četvrtine, smo tudi podelili nekaj po domače banan, žoge so odbijale na tla in vsaka ničja žoga je bila od Laškega. Jaz se zavedam, da so igralci zmatrani, da so baterije prazne, ampak tokrat smo pač celo tekmo bili v kontraritmu, razen teles, tudi glave niso funkcionirale. In jednostavno drugi polčas je bil le kozmetika in igra, da se tekma odigra do konca. Mislim, da je to prva tekma te sezone, ki smo jo odigrali pod svojimi zmožnostmi. In teško je karkoli zdaj spremeniti. Čak je še dve tekme, bom poskušal tudi dojene zmage, kar je v tem trenutku skoraj misija nemogoče. Ob tem se še lahko samo opravičim gledalcu za res katastrofalno predstavo. Se lahko ekipa pobere in Olimpiji vsaj dostojen odpor ponudi v sredo? Jaz upam, da se bomo pobrali, kaj ti s takim, nočem reči pristopom, ker ekipa je poštena, korektna in bila sem celo sezono, ne vem, kje je bila blokada, ampak s takšno igro bi težko zmagali, kako lahko ljudi za obstane, kaj še le Laško ali pa Olimpijo. Bomo videli, sreda je drugi, novi dan. Olimpija bo nujno potrebovala zmago, kar je tudi za nas en minus. Kakorkoli, ne gre samo za zmago ali poraz, enostavno ne smemo se dovoliti takega sprehajanja po igrišču, kot je danes.